Tokrat v občinskem informatorju. Vrtec v Spodnji Kungoti je obiskal Alfi Nipič. V Vitomarcih velikonočna razstava. Na območnem srečanju folklornih otroških skupin Ringa Raja nastopilo več kot 300 otrok. Podjetniški zajtrk v občini Hoče Slivnica. Na Ptujski gori so opravili res potomke Stare Trte. V naselju Destrnik polagajo zadnje metre optičnega kabla, urejajo vodovod in javno razsvetljavo. Lepo pozdravljeni. Minuli petek je Alfi Nipič obiskal vrtec v Spodnji Kungoti. Z najmlajšimi, ki se pripravljajo na nastop, je zapel in jim podelil nekaj nasvetov. Poglejmo si, kako je bilo. Iz vrtčevske igralnice v Spodnji Kungoti se je slišalo prepevanje in glasno smejanje. Ker je prišel Alfi Nipič na obisk, pa sem jaz to zrihtal. Kdo pa je Alfi Nipič? Gospod, ki poje pri Avsenikah. A je ste imeli kakšen obisk? Ja. Koga? Alfi Nipiča. In kaj ste počeli, ko je prišel? Smo mu pele. Pa on tudi kaj vam zapel? Ja. Kaj praviš, kakšen glas ima? Lep. Slišali, da ste peli, kjer je pesmice? Slovenija. Otroci so z Alfijem tudi prepevali, ob koncu pa so mu namenili glasen aplavz. Vse to je prav, bili so tudi malo mogoče pripravljeni, ker vidim, da so se pripravili, naučili so se celo eno pesem za pet in to je lepo, mislim, kot sem že omenil, da tudi naše najmlajše nekaj spodbujamo, da imajo le v mislih in v sebi eno željo, da slišijo tudi glasbo v jeziku dežele, to je svoje domovine, kjer so se rodili, ker so njihovi starši in ker tudi verjetno njihovi starši poslušajo glasbo svoje domovine. Na obisk legende slovenske glasbe so se v skupini pripravljali kar nekaj časa, saj so želeli, da je to prav poseben dan, ki se otrokom vtisne v spomin. Ja, seveda. Zdaj kar nekaj časa so se pripravljali, da so te tri pesmi odpeli čim lepše. Gospod Alfi je potem tudi pokomentiral, jim svetoval, kaj še lahko izboljšajo. Sicer pa ja, tako kot ste rekli, otroke je veliko zanimalo, recimo katere instrumente ima najraje, katero barvo ima najraje in tako naprej. Presenečen nad sodelovanjem in zanimanjem otrok nad njegovim glasbenim ustvarjanjem je bil tudi Alfi, a odgovoril je na prav vsako otroško vprašanje. Bilo je kar veliko vprašanj, so me presenečali, kaj so spraševali in vidim, da so otroci radovedni, kar se tega tiče, da je to spodbudno, kadar povabijo medse, torej na njihove ure tudi iz drugih vej, naprimer, kaj jaz vem, iz ne samo glasbe, tudi drugih stvari, ki se dogajajo, ali pa bilo bi zelo zanimivo povabiti tudi kakšnega igralca, gledališkega ali pa kakšnega opernega pevca, da spoznajo tudi drugo vejo kultur. Dopoldne v vrtcu v Spodnji Kungoti je tako popestrila slovenska glasba in vsi so se strinjali, da je prav, da je tako. Zelo vesel in počaščen, da se slovenska pesem v naših vrtcih uvaja, poje se slovenska pesem in otroci so pokazali, da znajo eno najbolj znanih Avsenikovih ali pa slovenskih pesmi, to je Slovenija, odkot lepote tvoje, kateri je bil glavni solist Alfi Nipič, kateri je bil tudi danes naš gost in otroci so z njim zapeli, poznali so besedilo, melodijo in to je ganljivo in pohvalno in zato sem zelo vesel. In ta dan so otroci gotovo doma veselo pripovedovali, kako lepo so se imeli. Članice Društva gospodin Vitomarci so tudi letos priredile tradicionalno velikonočno razstavo. Izdelki iz podrok pridnih in kreativnih članic so nastajali kar nekaj časa. Poglejmo prispevek. Za velikonočno razstavo so ideje v Društvu gospodin Vitomarci izbirali skozi celotno leto. Veseli jih, da je vse točno tako, kot so si zamislili. Naši izdelki so nastajali skozi celo leto tiste vezenine, ono pa je zdaj bilo pred 14 dneve, nekaj pa 2-3 dni. Člano društva je več kot 100, aktivno pa se jih v delo vključuje okoli 18. Ponosno povedo, da imajo ženske predstavnice v svoji družbi tudi enega člana. Prte, jajčka, rožice iz kre papirja, kaj smo pekli, iz kvašenega testa, nekaj smo delali tudi iz peciva, tudi očke in zajčke smo spekli, pa puno vsega, ne vem,
povedati vsaj kaj ja. Z velikim veseljem vključujejo tudi najmlajše, da jih naučijo kaj, kar še ne znajo. Mi imamo delavnice tudi z šolskimi otroci. Veliko nočna smo imeli zadnji, zdaj bomo tudi v šoli z jajčke bomo delali, ki bomo ovijali jih. Pa tudi doma imamo kako delavnico z kakšnimi otroci, da se malo naučijo delati. Razstava ob Veliki noči se zdaj organizira že okoli 20 let. In odkot ideja za njo? Tu imamo menda prirojeno. Naša polda so bili, oni so 85 let stara in nas je ona dala na vdih, da smo to začela. Res vezaninami, potem smo pa delali rožice iz kre papirja, pa tak vse eno pa drugo. Z velikim veseljem so si razstavo ogledali otroci, najbolj so jih pritegnili raznobarvni pirhi. Jajčka, rožice, pa še jajčke. Povej mi pa, ti je bila všeč? Ja. Zato, ker je vse uklašeno. Pred veliko nočjo kaj delate z mamico pa zatje? Piskotka. Izpod pridnih rok članic društva gospodin Vitomarci bo gotovo tudi prihodnje leto nastala razstava, pod katero se bodo šibile noge mizic. V kulturno-poslovnem centru Majšperk se je pred kratkim odvilo območno srečanje otroških folklornih skupin Ringaraja, na katerem je sodelovalo kar 310 otrok. Na Ptujskem, kjer deluje območna enota javnega sklada za kulturne dejavnosti Ptuj, je folklora tudi med mlajšimi še vedno zelo močno razvita, kar se je videlo tudi pri nastopih vrčevskih in drugih skupin. V Majšperku so se na območnem srečanju zbrale otroške folklorne skupine širšega ptujskega območja. Skupine prihajajo iz različnih šol in iz različnih kulturnih društev in seveda iz večine naših občin, ki jih pokriva območna izpostava. Poudarila je, da so tam, kjer so zelo aktivni odrasli, tudi otroci takšni. Pri nas, kar se tiče ptujske območne izpostave, moram reči, da smo zelo močni, kar se tiče folklorne dejavnosti, tako ljudskih pevcev, otroških folklornih skupin in pa odraslih folklornih skupin. Recimo, lep primer je Cirkovce, osnovna šola, tam plešajo vsi razredi skoraj, da imamo vrteško, potem otroško in pa starejšo folklorno skupino. In ponavadi je tako, če je v občini oziroma v občini v društvu močna odrasla folklorna skupina, potem je tudi podmladek. Otroci so nam tudi povedali, kaj mi je všeč pri folklori. Meni je všeč to, da se pač ohranja običaj in da pač še vseeno plešemo starejše plese. Kaj pa tebi všeč? Meni je všeč, da je stari običaj, pa tudi zanima me zgodovina. Kada plešemo in kje se tudi lahko zabavamo. Plešamo v pareh, pol se vrtimo. Sicer je to zgodovina že kar dolgo nazaj in nas veseli, da plešemo take staromodne plese, ki so že bili na koč. Se družimo in da nas učitelji učijo, kako iz staromodne čase plešajo drugi. To, da lahko plešeš, pa se razživiš v tem. Ampak prav za folkloro, ne, se pravi nekateri drugi plesne. Kaj, zdaj, če našteješ kako, ali pa opišeš, kako pravzaprav plešete v parih, posamezno, kaj delaš ti na odru? Vsi skup, ne, in pol jaz eno ištevam, ko povem in se pol začnemo loviti. Tako k njemu se lahko razživiš, ko plešaš, potem lahko točeš ob tla, pa se fejs sliše. Pa, ker imaš taka lepa oblačila tudi, pa veseli me to. Da se lahko tudi poleg plesa se kake igre stare igramo in je. Se pravi, take stare igre, kot so se otroci pa verjetno, ali pa odrasli tudi včasih šli, a se spomniš kakšne, bi nam lahko povedala? Ali ištevan, ko je že on povedal, ne, je še kaj takega? En kovač konja kuje. Otroci pa niso samo plesali, ampak tudi zaigrali kak skeč in zapeli. Malo čez 30 otrok je pri folklori vključeni, tu nekje mogoče pol je mlajši, potem mladincev. Letos smo se naučili in zaplesali Zibenšrit, Šotiš in
in rašplo. Potem smo še v odrsko postavitev tudi vključili eno igro ljudsko, ura je ena medved še spi. Veliko krat otroke učijo folklornih plesov tisti, ki tudi sami plešajo. Danes smo pripravili splet z imenom Samokolnica, drugače pa ja plešem sama tudi v odrasli skupini, že 20 let. Rada to delam, rada pa poskušam prenesti to na otroke. Čeprav jim je včasih težko, ker včasih tisto, da se zafrkavamo, pa tudi jim je včasih smešno to ljudsko izročilo, pa pač poskušaš prenesti to, da jim je všeč. Nekatere skupine plešejo tudi plese iz drugih pokrajin. Verjetno smo na ptujskem področju ene izmed redkih skupin, ki pleše reproduktivno, kar pomeni, da plešemo tudi plese drugih slovenskih pokrajin. Seveda smo najbolj ponosni na svoje haloško ljudsko izročilo, tam smo dali tudi raziskati plese in prav tako kostume. Danes pa se predstavljamo s tem, kar smo začeli pri 43 leti, in to so plesi iz Bele krajine. Te noše oziroma kostumi, ki jih bodo danes otroci nosili, so stari tudi 43 let. To so eni izmed prvih kostumov, ki jih je takrat društvo dalo narediti. Prav vse skupine pa so zagotovo na odru dale vse od sebe in razveselile občinstvo. Podjetniki so se na skupnem druženju zbrali tudi v kulturnem domu v Hočah. Direktor RRA Podravje Maribor je podelil nekaj nasvetov ter povedal, da so vedno na voljo za informacije in pomoč. Poglejmo prispevek. Regionalna razvojna agencija za Podravje je v sodelovanju z občino Hoče Slivnica organizirala podjetniški zajter. Z osrednjo temo brezplačna podjetniška podpora, internacionalizacija, privabljanje investitorjev. Vedno pride neko število ljudi, danes mogoče malo ožja tema, sploh za nove, tiste, ki se ukvarjajo s pravno formalnimi zadevami v podjetjih in seveda predstavitev podjetniškega inkubatorja, ki je lahko zanimiv tako za tiste, ki začenjajo, kot za podjetja, ki mogoče iščejo sodelavce in tukaj najdejo sodelavce. Dogodek je potekal minuli četrtek v dvorani kulturnega doma Hoče. Nudimo res širok nabor podjetniške podpore in tukaj smo, da predstavimo to širino, torej od bistvu te osnovne podpore, ki jo nudimo tistim, ki še niti niso podjetniki in skozi projekt Poni bistvu lahko preko 4-mesečne zaposlitve uvedejo v to zgodbo podjetništva in potem preko spot svetovanja tudi odprejo svoje podjetje, kjer lahko potem nadaljevanju dobijo tudi do 20 ur mentoriranja in tako še lažje rastejo v svoji podjetniški poti. Še letos bo v občini Hoče Slivnica organiziran forum, katerega glavna tema bo poslovanje z Republiko Avstrijo. Za naslednji forum se dogovarjamo z veleposlaništvom Avstrije in bodo tudi neka podjetja z Avstrije ciljeno prišla, tako da ne bo samo splošno, bo tudi na koncu B2B, tako da bomo probali čim prej začeti organizirati in da zadevo speljemo, vkolikor ne bo uspelo pred poletjem, pa zagotovo po poletjem. Prej tematika bo poslovanje z Republiko Avstrijo, dogovor na ambasadi na veleposlaništvu že, tudi z njihovim gospodarskim atašejem, z gospodarskim društvom, tako da uskladit će moramo termin. Na regionalni razvojni agenciji Podravje Maribor pa sicer nudijo mnogo več. Preko mrežnega podjetniškega inkubatora Podravje, katerega točka se nahaja tudi v občini Hoče, smo potem ponudili tudi poslovne prostore po ugodnih cenah in ne samo prostore, nudimo tudi potem zastojno celovito podporo podjetnikom preko vseh naših programov, ki jo imamo, delamo tudi podjetniške zajtrke in tako podjetnike med seboj tudi mrežimo, da se dobre prakse, izkušnje lahko tudi prenašajo med seboj. V nadaljevanju pa seveda nudimo tudi podporo preko programa EN, kjer podjetnikom, ki si želijo v bistvu odpreti poti tudi v tujino, preko mreže partnerov v tujini poiščemo tudi primerno podjetje, ki bi lahko bilo partnersko in tako tudi pomagamo podjetjem, da se ali na avstrijski, hrvaški, nemški trg tudi odprejo. Pomagajo pa tudi pri iskanju investitorjev. Tistim, ki pa recimo iščejo tudi strateškega investitorja ali pa mogoče celo svoje podjetje prodajajo, potrebujejo kupca, tudi pomagamo preko projekta Invest Podravje, kjer imamo tudi nabor investitorjev in tako v bistvu zaokrožimo to celovito ponudbo. Tako župan kot direktor RRA Podravje Maribor pa se strinjata, da so tovrstni obiski občin na druženju na poslovnem zajtrku več kot odličen doprinos za domače podjetnike. Na Ptujski gori v Majšperku so opravili rez potomke stare trte. To imajo že 10 let zraven starotrške hiše. Na prijetni prireditvi se je zbralo več ljudi, ki so prisluhnili petju in igranju.
V Majšperku skrbijo za potomko stare trte, za modro kavčino, ki so jo pred 10 leti dobili iz mariborskega Lenta. Takrat sem postal tudi skrbnik te trte in to pač organiziram, pa negujem, pa glavno skrbim za to, da to lepo gre. Iz trte, ki se vije v obnovljeni starotrški hiši, vsako leto pridelajo nekaj protokolarnega vina. Vsako leto pač imam približno 40 litrov nekje tega vina od modre kavčine. Ker ga 40 litrov je malo dosti, pol imamo nekaj tiste 0,75, pa, ja, pa 375 potelke, tiste so protokolarne. Ne. Daš pa nekaj plak za sproti, moramo tudi imeti spit, ne. Ker to 40 potelk naredimo. Ne. Pri rezi je bil zraven tudi Stane Kocuter, mariborski mestni viničar in skrbnik najstarejše trte na svetu. Tukaj pod cerkvijo na Ptujski gori je ob trški hiši nastalo imenitno rastišče, potomke najstarejše trte. Vse skupaj so potem razširili na nekaj več žametov in kot kaže ji izjemno godi in tudi odnos do tega dela, do skrbi za trto je izjemen, imeli smo priložnost celo poskusiti vino, ki ga pridelajo z teh trt in reči moramo, da gredo vse pohvale ljudem, ki se trudijo, predvsem gospod Rado, ki je že celo desetletje skrbnik trte. Zelo pogosto se zgodi, da zazvoni telefon, pa potrebuje kakšen nasvet, kakšno spodbudo. Vsaj enkrat letno pa se obrezi tukaj tudi dobimo in sem počaščen, da me povabijo. Izredno zadovoljen pa je tudi župan Majšperka, se vidi, da trta in prireditve združujejo ljudi. Še en v nizu dogodkov, na katerega smo vsekakor ponosni. Ponosni že zato, da imamo prisotnost te potomke stare trte tukaj v naši občini, na tej lušni lokaciji in to je leto sem se pozanimal že 10. res v naši občini in še en dogodek, ki pravzaprav, kot ste rekli, združuje več društev, več ljudi in tudi obiskovalce, ki se vsako leto zanimanjem ogledajo to strokovno pravilo. Na rezi trte je bilo tudi nekaj domačinov, ki so povedali, kaj jim je všeč. Da se vsi zberemo tu domačini, ne? Ker je ta potomka iz Lenta, z Maribora prišla in tu zdaj vsako leto imamo toto res, pol jesen trgatev, pa da se malo podružimo, poveselimo. Vse je nam všeč druženje, to, da sploh to imamo, staro trško hišo in tale vrt zeliščni naš. Bila sem celo zraven, ko smo prejeli potomko te trte v Mariboru. In mi je veliko čast. Je, to je krasno, da se skup to zaživelo, da lahko ljudje pride skup, da se podružijo, da oživijo malo te stare običaje, oziroma res je tak že star kmečki običaj, ne? Krasno, ne? Sicer pa imajo ob starotrški hiši posajenih tudi nekaj grmovnic in dreves, katerih veje so sicer uporabljene v presmecu. Jaz sem se pač umislil tu te sadike, 7 sadik za ta presmec. In potem to vsako leto pač porežemo pa razstavljamo nekaj. Ne? Ob tem pa imajo še lep zeliščni vrt in nekaj drugega drevja in grmovnic, ki samo polepšajo okolje. Občini Destrnik zaključujejo izgradnjo optičnega omrežja. Zdaj dela zaključujejo v vasi Destrnik. Obenem pa urejo še javno razsvetljavo in vodovod. Ne nazadnje pa prav v tem delu tudi posodabljajo cesto z novo plastjo asfalta. V vasi Destrnik so začeli izgradnjo optičnega omrežja. To je predzadnja vas, to se pravi še 2 vasi in pol je pokrito v celotni občini. Zraven polagamo tudi, izgrajujemo javno razsvetljavo in pa nekaj hiš še ni priklopljen na javni vodovod in krati še to urejamo v tem delu. Večina naselij v tej občini ima optiko že urejeno. Čakate še nas 2 vasi, to se pravi Zasade in pa Svetnice. Potem pa je optika izgrajena v celoti. Da je optično mrežje skoraj denuje, se je skazalo v prejšnjih letih. Optično mrežje je pravzaprav bilo še ne dolgo nazaj luksuzna dobrina, v današnjem času pa pravzaprav nuja tako v šole, za študente, za tiste, ki delajo do doma, zato pravzaprav zadovoljstvo tisti še večje tam, kjer se zdaj izgleda. Sicer pa imajo po občini tudi nekaj točk javno dostopne internetne povezave. Ravno z tem namenom smo v predlanskem letu se prijavili na razpis Evropske unije in sicer za omrežje Wi-Fi for EU in smo v sami občini
poiskali najbolj dostopne javne točke, najbolj frekventne, to je v okolici cerkve, Vežice, občinske stavbe, trgovine, imamo 7 takih točk, kjer je javno dostopen Wi-Fi. Sicer pa se v vasi, kjer zdaj delajo optiko, tudi asfaltira ceste. Je tudi danes poteka asfalterska dela, ravno v tem delu. Slučajno se upada, da to na isti dan kot čistilna akcija. V teh dneh smo asfaltirali nekaj javnih poti in pa določene odsepe, ki so nujno potrebni sanacije. Skupaj z ostalimi posodobitvami bodo torej imeli urejeno vso infrastrukturo. Toliko za nocoj oddaje občinski informator. Sveže novice pa najdete na spletnih portalih lokalec.si in emberreport.si. Želim vam lep preostanek prazničnega dne še naprej. Nasvidenje.